Spoštovane občanke in občani občine Ilirska Bistrica, spoštovani dobitniki občinskih priznanj, cenjeni predstavniki lokalnih društev, gospodarstva in javnih zavodov, dragi gostje, dobrodošli na današnji osrednji prireditvi ob občinskem prazniku občine Ilirska Bistrica tukaj v domu na Vidmu. Med nami pozdravljam predstavnike občin Divača, predstavnike in predstavnice občin Divača, Hrpelje Kozina, Loška dolina, Opatija, Pivka in Sežana. Prisrčen pozdrav velja tudi poveljniku civilne zaščite Republike Slovenije Srečku Šestanu, poveljniku civilne zaščite za Notranjsko Sandijo Curku in vodi izpostave uprave za zaščito in reševanje Postojna Alešu Klemencu. In v imenu občine gostiteljice seveda prisrčno pozdravljam oba podžupana, Andreja Černigoja in Boštjana Kermo, ter seveda župana občine Ilirska Bistrica, doktorja Gregorja Kovačiča. V Ilirski Bistrici je glasba vedno predstavljala pomemben del kulturnega in družabnega življenja, ki nas spremlja v dobrem in v slabem. Pohvalimo se lahko številnimi glasbenimi zasedbami, ansambli, zbori, glasbeniki in plesalci. In prav z glasbo začenjamo ta slavnostni večer. Nace Slak, umetnik bistriških korenin, vnuk Jožeta in Zale Šajn, se že od zgodnega otroštva posveča glasbi. Izobraževal se je pri številnih priznanih profesorjih, pomembno pa je nanj vplival profesor Aleksandar Serdar, njegov profesor na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Kot solist je s simfoničnim orkestrom sodeloval na festivalih doma in v tujini, nastopil v številnih televizijskih in radijskih oddajah, sodeloval pa je tudi pri izdaji zgoščenke Zlati pianisti. Z dobrimi rezultati na mednarodnih tekmovanjih ter izobraževanjem na domačih in tujih mojsterskih tečajih kaže svojo predanost in ambicioznost v glasbeni karieri. Med njegove najpomembnejše uspehe sodijo uvrstitev med najboljših 8 na tekmovanju Chopin Roma International Piano Competition, uvrstitev med najboljših 10 na tekmovanju Scriabin International Competition Grosseto ter 2 prvi mesti in 3 zlate plakete na Temsigu. Predstavil se nam bo s Chopinovim velikim briljantnim valčkom opus številka 18 za variacijo Raimonde iz istoimenskega baleta skladatelja Aleksandra Glazunova in koreografa Mariusa Petipe, pa se mu bo pridružila balerina Neža Rus. Neža Rus od zaključka baletne mature na Ljubljanskem konzervatoriju za glasbo in balet leta 2016 v razredu Marinke Ribič pleše v baletnem ansamblu Slovenskega narodnega gledališča Opera in balet Ljubljana. V času šolanja se je večkrat udeležila slovenskega baletnega tekmovanja v okviru Temsiga, ker je prejela bronasto in srebrno priznanje. Kot gostja je sodelovala tudi z Mariborskim slovenskim narodnim gledališčem Opera in balet ter plesala v številnih predstavah in gala večerih, ki jih je organiziralo Društvo baletnih umetnikov. V času kariere v Ljubljanski operni hiši je sodelovala s številnimi priznanimi koreografi in pedagogi ter se izurila v različnih plesnih stilih. Nace Slak in Neža Rus, oder je vajn.
Hvala obema umetnikoma za ta nastop. Slovenci smo za svojo himno izbrali Prešernovo Zdravljico, pesem, ki slavi vse narode, vzbuja upanje, poudarja svobodo in poziva k spravi. In prav to sporočilo je še dan danes, ali pa morda še posebej zdaj, nad vse pomembno. Občinski praznik namreč zaznamujemo v spomin na tragične dogodke 4. junija 1942, ko so fašistične okupacijske sile iz maščevanja za napad patrulje Brkinske čete na italijansko vojaško posadko v Merečah požgale 7 vasi na desnem bregu reke Reke in ubile 33 talcev. Tragedija se je žal slabi 2 leti pozneje ponovila, ko je gorelo 6 brkinskih vasi in življenje izgubilo 69 ljudi. Čeprav je ta praznik spomin na najbolj tragične dogodke naše zgodovine, pa je prav, da ob tem slavimo življenje. Da se zavedamo in spomnimo, kako pomembno in dragoceno je, da se v gornji in dolni Bitnji, Kilovčah, Podstenjah, Podstenšku, Merečah, na Ratečevem brdu, na Pregarju, Gabrku, Hujah, Podbežah, Zajevšju in Tominjah danes sliši otroški smeh, da se v vaseh nadaljuje življenje. To je, ta smeh je dokaz, kako trdoživi smo ljudje v teh krajih in kako se še po največjih tragedijah poberemo in tečemo v življenje naprej. Ob tem prazniku za nekaj besed prosim župana občine Ilirska Bistrica, doktorja Gregorja Kovačiča. Prosim. Spoštovani občanke in občani, občinski svetniki in svetnice, podžupana, kolegice županje in župani ter vsi preostali gostje, ki ste se nam pridružili na današnji osrednji občinski slovesnosti ob letošnjem prazniku občine Ilirska Bistrica. Še posebej pozdravljeni letošnji nagrajenci, dobitniki in dobitnice občinskih plaket in priznanj. Običajno imajo v županskih govorih o priložnostih, kot je današnja, prednost naložbe, ki se jih meri v višini porabljenih investicijskih sredstev, dolžinskih in kubičnih metrih. Na obletošnjem občinskem prazniku za spremembo najprej pregledamo novosti, ki smo jih občinski upravi uvedli od lanskega občinskega praznika na področju družbenih dejavnosti. Naj povemo, da smo se lotili prenove kar nekaj pravilnikov in odlokov, marsikateri med njimi niso bili posodobljeni 20 in več let. Naše osnovno vodilo, poleg uskladitve zakonodajo, je, da z razpisnimi pogoji vsem društvom oziroma vsem uporabnikom občinskega proračuna, v katerega se steka davkoplačevalski, se pravi vaš in naš denar, zagotovimo enake možnosti ter pravično in transparentno razdelitev denarja. Za pravilnik za ljubiteljske kulturne dejavnosti smo opravili javno obravnavo in upoštevali vse pripombe, ki smo jih prejeli z terena. V skladu s pogoji in prijavami za ljubiteljsko kulturno dejavnost smo razdelili 61.500 evrov. Posebej za prireditve, od katerih so številne z področja kulture in športa, smo razdelili 45.000 evrov. V ta denar, namenjen kulturi, niso zajeti še na primer knjižnica in nekateri drugi projekti. Športnim objektom in med športne klube smo razdelili 187.000 evrov. Ti podatki veljajo za letošnje leto. V drugi polovici lanskega leta pa smo za ureditev igralne površine na stadionu porabili 170.000 evrov, 81.000 evrov za sanacijo ogrevanja in hlajenja v knjižnici Maxe Samsa in tako naprej. Možnosti za sofinanciranje delovanja in dejavnosti društva so torej številne, nekateri jih boljše, drugi slabše izkoriščajo, so pa na voljo pod enakimi pogoji prav vsem. Delamo na tem, da bi okrepili prihodke občinski proračun. Minulem letu smo pridobili dodaten pripadajoči denar za šolske prevoze. Pridobili smo denar, s katerim zdaj obnavljamo cesto Koritnice Mašum. V teku so aktivnosti za pridobitev sredstev še iz drugih virov. S partnerji v projektih smo kandidirali z več projekti, pridobili pa smo 3. Neprekinjeno sebe in Interbike ter projekt Life for Lifelines, za katere smo skupaj pridobili skoraj 630.000 evrov, naslavljajo pa našo naravno in kulturno dediščino ter turizem. Poleg tega je s prijavo za evropsko financiranje uspel tudi Pokrajinski muzej Koper in v okviru tega našega enota muzeja. Z dobrimi 300.000 evri bomo lahko prenovili razstave na Premskem gradu.
S pomočjo občinskega proračuna smo reševalce opremili z novim, najmodernejšim reševalnim vozilom. V manj kot pol leta imamo že 110 uporabnikov storitev sopotnikov. Občina je s 330 tisoč evri sofinancirala nakup 3 gasilskih vozil za PGD Knežak, PGD Ilirska Bistrica in Gasilsko zvezo Ilirska Bistrica. Kupili pa smo tudi 2 večji gasilski črpalki v vrednosti nekaj več kot 90 tisoč evrov. Izvedli smo participativni proračun za leti 2024 in 2025 in kmalu bomo poročali o prvih že izvedenih projektih iz tega participativnega proračuna. S 13 tisoč evri smo financirali humanitarne organizacije. Že skoraj pripravljena je natečajna naloga za stanovansko sosesko pod hribom, tako da bomo konec poletja skupaj s Slovensko arhitekturno zbornico začeli postopek za najboljšo urbanistično in arhitekturno rešitev. Zdaj pa še gradbene naložbe. Gradimo zgradbo za inkubator, projekt vreden 2 milijona 300 evrov, ki ga Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj sofinancira z 1,6 milijona evrov. Skoraj milijon evrov vredna naložba, ki se trenutno izvaja, je obnova ceste na Mašun, ki jo 600 tisoč evri sofinancira Ministrstvo za obrambo. Gradimo gasilski dom pod gradu, zaključuje se graditev vaškega doma Bač, v nekdani bistriški vojašnici urejamo prostore za civilno zaščito, v naslednjih dneh bo stekla obnova vodovoda v Sabonjah. V teku je javno naročilo za zgraditev prvih sončnih elektrar na strehah občinskih javnih objektov in sicer 4 objektov. Na vaškem domu Pregarje, ki bo oskrbovala telovadnico v vaškem domu, balinišče in osnovno šolo Pregarje. Na zgradbi ulici 4. armije 12, ki bo oskrbela obe poslopi glasbene šole, ter na strehah osnovne šole Lešane in osnovne šole Knežak, ki bo oskrbovala tudi zdravstveno postajo Knežak. Omenjene sončne elektrarne smo v konzorciju z občinama Komen, Logatec ter domom starejših občanov Ilirska Bistrica prijavili na razpis Ministrstva za okolje, podnebje in energijo za pridobitev nepovratnih sredstev. Čakamo na gradbeno dovoljenje za graditev novega dela osnovne šole Dragotina Ketija in pripadajočo športno dvorano. Gradbišče bo predvidoma zaživelo letos v jeseni. Prihodna leta bo to največja naložba v občina, njen ključni del pa ni zgolj telovadnica, ampak prepotrebna širitev šolskega poslopja z novimi učilnicami in drugimi prostori, knjižnico, multimedijsko učilnico, prostori za dodatno strokovno pomoč, učilnico za naravoslovje ter številnimi kabineti, saj šolski prostori ne zadostujejo veljavnim normativom in standardom. Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje projekt sofinancira z 2,3 milijona evri, skupna vrednost projekta pa je ocenjena približno na 9,9 milijonov evrov. Ministrstvo v večjem deležu sofinancira širitev novih učilnic in restauracijo obstoječih prostorov ter zgolj manjšem delu telovadnico z 2 igralnima površinama. Kljub temu smo se odločili, da jo bomo naredili v večjih normativih in standardih, kot je to potrebno. Ne bomo pa gradili velike športne dvorane, kot je bila načrtovana prvotno in ki bi dejansko onemogočila gradnjo drugih šolskih prostorov za nadaljnjih nekaj let, ker pogoj za to bi namreč bila sprememba občinskega prostorskega načrta, ki pa je dolgotrajen postopek in zelo neodvisen od občinske uprave. S temi posledično izgubili tudi nepovratna sredstva ministrstva. Ne bom vas več trojal s podatki. Želim pa povedati oziroma poudariti, da bo občinska uprava na marsikaterem področju šele uredila in ureja nekatere občinske zadeve tako, da bo lahko na dobrih temeljih gradila, investirala in delila javni denar prihodnje. In to v splošno korist. Deležni smo v glavnem negativnih odzivov, ki so praviloma glasni. Manj pa odzivov predvidevamo tihe večine občank in občanov, ki skupaj z nami želite še hitreje in še več in ki tako kot mi v občinski upravi veste, da se večina zadev ne da spremeniti čez noč. Da je verjetno res tako, lahko sodim na podlagi živahnega dogajanja na vseh področjih, saj ste z neverjetno aktivnostjo v društvih in raznih organizacijah, na primer letošnja kulturni praznik in tudi tokratni občinski praznik, pospremili s po več kot 40 dogodki in prireditvami. Kako naj to razumem drugače, kot sprostitev ustvarjalnega potencijala velikega števila naših občank in občanov in dobrega konstruktivnega vzdušja, ki veje v krajih pod Snežnikom. Ne pozabimo tudi na sijajne uspehe naših športnih klubov in društev. V občinski upravi se trudimo ustvarjati pogoje, da bi temu zagonu zagotovili tudi ustrezne materialne pogoje.
eno brez drugega ne gre. Če si bomo pomagali, sodelovali, bomo uspeli. Tudi sprejemanje včasih težkih in nepriljubljenih, toda odgovornih in razvojno naravnanih rešitev v javno korist. Za konec zahvaljujem sodelavkam in sodelavcem občinske uprave za opravljeno delo. Brez vas zastavljene naloge in projekti ne bi tekli. Hvala tudi občinskemu svetu za podporo ključnim razvojnim projektom občine. Ter seveda hvala vsem, ki ste sodelovali pri organizaciji današnje slovesnosti. Čisto za konec v svojem imenu in imenu sodelavcev občinske uprave izrekam vsem občankam in občanom iskrene čestitke ob občinskem prazniku. Krati pa vas vabim, da se udeležite še katerega od športnih, kulturnih in drugih dogodkov, ki se bodo odvijali v času praznovanja občinskega praznika. In pa seveda, izkoristite svojo državljansko pravico in se udeležite volitev v Evropski parlament. Lep preostanek večera želim. Hvala lepa gospodu županu za te besede. Besedo pa bo zdaj znova prevzela glasba. Predstavil se bo Rene Fabec, učenec trobente iz razreda profesorja Matjaža Sernela na Ilirsko-Bistriški glasbeni šoli. Rene je v tem šolskem letu uspešno opravil sprejemne preizkuse na Ljubljanskem konservatoriju za glasbo in balet. Zaigral bo skladbo Andante in Rondo Konstantina Dekerja ob klavirski spremljavi profesorja Marka Kanalca. Prisluhnimo. Thank you.
Hvala lepa za ta nastop. Zdaj pa na oder znova vabimo gospoda župana, doktorja Gregorja Kovačiča in predsednika Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja Andreja Bergoča. Podelila bosta priznanja za leto 2024, ki jih je na predlog omenjene občinske komisije potrdil občinski svet ter posebni priznanji župana. Priznanja se podeljuje za izjemne dosežke, ki so zaznamovali občino ali širšo skupnost v preteklem letu ter pustili širši družbeni vpliv. Ali kot spodbudo pri prizadevanjih za doseganje uspehov in rezultatov, ki imajo velik pomen za občino. Vsi nagrajenci ob podelitvi vabljeni seveda na oder in tudi k mikrofonu, da z nami, da nam zaupate nekaj besed. In vas prosimo, da ostanete do konca podelitev vseh tukaj na odru. Takole. In začenjamo spominsko plaketo občine Ilirska Bistrica za leto 2024, ki ga prejme kulturno, športno in turistično društvo Tabor Kauc 1869 iz Knežaka. No, v imenu našega društva in pevskega zbora se bi rad zahvalil za povabilo na to prireditev ob današnjem občinskem prazniku. Prav tako se zahvaljujem za podeljeno spominsko plaketo. Še naprej se bomo trudili in predstavljali naše kraje, tako po Sloveniji, kakor tudi v tujini. Hvala. No, pa seveda še obrazložitev. Kulturno, športno in turistično društvo Tabor Kauc 1869 iz Knežaka je bilo ustanovljeno leta 1994, torej letos praznujejo 30 let. Sprva je delovalo kot kulturno društvo, v zadnjih 15 letih pa je svoje delovanje razširilo še na področji športa in turizma. Srce društva predstavlja mešani pevski zbor Tabor Kauc 1869 Knežak, ki že 30. leto nepretrgoma združuje mlade ljubiteljske pevce in pevke iz Ilirsko-Bistriške občine in okoliških občin. Zato bom tudi predstavitev sam prebral, če me razumete. Zbor zagotavlja pozitivno okolje za ljubitelje zborovskega petja različnih starosti, od srednješolcev in študentov do zaposlenih, ki v domačem in sosednjih krajih bogatijo kulturno dogajanje. Zbor je v preteklosti domačo pesem večkrat ponesel med rojake v tujino, med drugim pa se je udeležil številni tekmovanj v Sloveniji in tujini ter za svoje udejstvovanje prejel več nagrad. Društvo s svojim delovanjem promovira zborovsko petje med mladimi in s tem zdrav način preživljanja prostega časa mladih na podeželju. Združuje potencial mladih za sodelovanje pri pripravi kulturnih projektov, jih informira o pomenu kulturne dejavnosti, ohranjanju kulturne dediščine slovenske ljudske pesmi. V društvu spodbujajo medgeneracijsko sodelovanje, pri čemer se trudijo prispevati k aktivaciji mladih v družbi in s tem krepiti njihov vpliv na različnih področjih v skupnosti. Na področju kulture poleg rednih vaj in pevskih nastopov vsako leto organizirajo božični koncert v Knežaku, prireditev Kulturi dajemo krila v sodelovanju z območno izpostavo javnega sklada za kulturne dejavnosti Ilirska Bistrica soorganizirajo revijo Primorska poje v Knežaku. Na področju športa poleg rekreacijske vadbe za člane društva organizirajo tradicionalni pohod po okolici Knežaka in turnir v škrebanju. Na področju turizma člani društva že vrsto let organizirajo turistično prireditev shod v Knežaku, v okviru društva pa je združenih tudi več lokalnih turističnih vodnikov za področje zelenega krasa. Društvo Tabor Kauc 1869 Knežak je ključni dejavnik za nadaljni razvoj ljubiteljske kulture ter prenos skrbi za kulturno dediščino in običaje na mlajše generacije. Na podeželju primankuje mladih, ki bi se aktivno vključevali v dejavnost društev. Med manj priljubljenimi je gotovo ljubiteljska kulturna dejavnost, saj je včasih vse splošnega družbenega individualizma mlade težko navdušiti za delovanje v društvih. Navedeni razlog predstava bojazen, da bo ljubiteljska kultura na našem območju zamrla. Društvo mladih s svojim delovanjem so ključna za posredovanje kulturnih vrednot ter ohranjanje kulturne dediščine in slovenskih običajev med mladimi na podeželju.
Vlogo, ki jo ima zbor na področju kulture v lokalnem okolju, potrjuje vsakokratna dobra obiskanost vseh prireditev društva. Vsled vsega tega kulturnemu, športnemu in turističnemu društvu Tabor Kavc 1869 Knežak podeljujemo torej občinsko spominsko plaketo ob 30-letnici delovanja. Spominsko plaketo občine Ilirska Bistrica za leto 2024 prejme kulturno društvo Šijame Vrbovo. Začetki pustne skupine Šijame Vrbovo, zdaj kulturnega društva Šijame Vrbovo, segajo v leto 1994, kar pomeni, da letos obeležujejo 30-letnico delovanja. Leta 1994 se je v vasi Vrbovo na pobudo Mihaela Štembergarja zbralo 10 vaščanov. Menili so, da je ohranjanje pustne tradicije in običajev pomembno, saj se le tako lahko ohranijo in prenašajo običaji, za katere bi bilo dobro, da o njih kaj vedo tudi prihodni rodovi. Iz prva majhne skupinice zanesenjakov in ljubiteljev pustnih običajev se je v naslednjih letih število članov povečalo in nadaljevalo začrtano pot. Že prvo leto se je pustna skupina udeležila pustne povorke, naslednje leto pa se je število članov že povečalo. Tega leta so se udeležili karnevalske povorke na občinah v sosednji Italiji. Pustna skupina Šijame Vrbovo že vseh 30 let strokovno, načrtno in z natančno začrtanim ciljem ohranja pustno dediščino. Z izdelavo starodavnih pustnih mask, ki so narejene iz usnja, v njihovo oblikovanje pa je vloženega veliko truda, dela, ročnih spretnosti ter različnih materialov, ohranjajo pustne like, ki so značilni za Vrbovo. V 30-ih letih delovanja so ime izvirnih pustnih likov svojega kraja in občine z udeležbo na številnih karnevalih ponesli širom po domovini in širom po tujini. Njihova aktivnost in izvirnost, kakor tudi izvedbo samih likov, so opazili na enem izmed največjih karnevalov v Sloveniji na Ptuju, kjer so bili prisotni tudi visoki predstavniki Evropskega združenja karnevalskih mest, v katerega se lahko včlanijo le skupine, ki negujejo in ohranjajo dediščino, povezano s pustom, pustne like in običaje. Na podlagi dobrega odziva in kakovosti mask, ki imajo namen ohranjanja kulturne dediščine, je Generalna skupščina Evropskega združenja karnevalskih mest leta 2007 Šijame Vrbovo povabila v članstvo. Leta 2007 se tako šteje kot leto vstopa v pomembno združenje, ki je društvo odprlo vrata na največje mednarodne najbolj priznane karnevale v tujini. Z obiskom in predstavitvijo pustnih likov na teh zimskih in letnih karnevalih je kulturno društvo Šijame Vrbovo bistveno izboljšalo prepoznavnost izvirnosti pustnih mask, bogate kulturne dediščine in samega kraja, s tem pa je posredno prispevala tudi k prepoznavnosti občine Ilirska Bistrica. Svojo aktivnostjo člani kulturnega društva Šijame Vrbovo v vseh 30-ih letih delovanja ohranjajo izvirno obliko pustnih likov, skrbijo za prepoznavnost običajev z območja občine Ilirska Bistrica in vzpodbudno delujejo na mlajše generacije. V zadnjem času je vse več zanimanja ravno pri tistih najmlajših, za katere tudi v društvu upajo, da bodo znali ceniti kulturno dediščino, ves uloženi trud predhodnikov in, kar je najpomembnejše, da ga bodo znali prenesti naprej in ga ohraniti. S tem bodo pripomogli k boljšemu in kakovostnejšemu družbenemu in družabnemu dogajanju v občini, ki že vrsto let neguje in skrbi za enega izmed zelo prepoznavnih in dobro organiziranih karnevalov v Sloveniji. Hvala lepa. Pa drugo leto se vidimo. Spominsko plaketo občine Ilirska Bistrica za leto 2024 prejme knjižnica Makse Samsa.
Knjižnica Maksa Samsa je pomembna kulturna izobraževalna ustanova, ki deluje že več kot 60 let, letos pa poleg obletnice ustanovitve obeležuje tudi 160-letnico ustanovitve Narodne čitalnice in 120-letnico rojstva pesnice Maksa Samsa. Knjižnica se povezuje v partnerstva na lokalni, nacionalni in tudi na mednarodni ravni. Pri izvajanju projektov in dejavnosti uspešno sodeluje z društvi, ustanovami in ostalimi organizacijami v občini in izven meja občine, z ostalimi knjižnicami v Sloveniji ter Slovenci živečimi v Primorsko-goranski županiji na Hrvaškem. Namen tovrstnega sodelovanja je povezovanje, podpora ter ohranjanje slovenskega jezika, kulture in identitete slovenske skupnosti onstran meja naše države. Delovanje knjižnice ni namenjeno le najširšemu krogu uporabnikov, ampak je izjemnega pomena tudi za vse šolarje, študente, starejše in ljudi s posebnimi potrebami. Knjižnica opravlja tudi funkcijo šolske knjižnice za dijake srednje šole v Ilirski Bistrici, poleg samih knjig in ostalega gradiva jim nudi tudi informacijsko in učno okolje za učenje. Knjižnica je tudi pomemben kulturni center, prispeva k raznolikosti in bogatstvu kulturnega življenja v Ilirski Bistrici, ob tem pa aktivno podpira lokalne avtorje in umetnike ter promovira njihova dela. Med bogato ponudbo dejavnosti spadajo ure pravljic, bibliopedagoške ure, redni obiski vrtcev in šol ter izvajanje storitev za ranljivejše skupine, s čimer jim knjižnica omogoča lažje vključevanje v lokalno okolje. Že od leta 2009 je knjižnica vključena v projekt Primorci beremo in bralno značko za odrasle. Z ustanovitvijo domoznanskega oddelka je leta 1994 začela ustvarjati domoznansko zbirko, s katero ohranja kulturno dediščino in zgodovino kraja. Da bi varovala staro in redko domoznansko gradivo, načrtno izvaja proces digitalizacije. Z objavo digitaliziranega gradiva, dostopnega prek spleta, promovira in širši javnosti omogoča lažji dostop do bogate kulturne zakladnice tudi za namen raziskovanja, študija in spodbujanja interesa za zgodovino in lokalno kulturo. Veliko prepoznavnost knjižnice Maksa Samsa Ilirska Bistrica potrjuje tudi ogled digitalnih zbirk na spletnem portalu Kamra, še posebej zbirka starih razglednic, ki je med 20 najbolj obiskanimi zbirkami na portalu. Knjižnica je leta 1966 izdala pesniško zbirko Maksa Samsa, Bleščeče prevare, dopolnjena izdaja pa je išla leta 1983. Ob odprtju nove knjižnice in ob 30. obletnici pešničine smrti leta 2001 je knjižnica izdala zbirko vseh njenih dotedaj objavljenih pesmi z naslovom Živela sem za pesem. Leta 2004, ob 100. obletnici rojstva pesnice, je knjižnica izdala v glasbene pesmi Maksa Samsa, skladatelja Bojana Glavine, Živela sem za pesem. Ob 50-letnici delovanja knjižnice, pred 10 leti, je izdala publikacijo z naslovom Sledi v času. Knjižnica s premičnimi zbirkami tvori ključno mrežo, ki omogoča dostop do gradiva tudi izven tradicionalnih knjižničnih prostorov. S tem spodbuja razvoj bralnih navad in prispeva k bogatenju življenja posameznikov, hkrati pa krepi pomen knjižnic kot nepogrešljivih javnih institucij. Skupaj s temi dejavnostmi knjižnica Maksa Samsa Ilirska Bistrica igra ključno vlogo pri ohranjanju kulturne identitete, izobraževanju in razvoju lokalne skupnosti. Spoštovani, v imenu celega kolektiva knjižnice se zahvaljujem za prejeto priznanje. Kot ste že slišali, je za našo knjižnico to leto res izrednih jubilejev. 160 let je od ustanovitve čitalnice, katere naslednica je prav naša knjižnica, ki je bila pred 60 leti upisana v sodni register, čeprav je knjižnica delovala že veliko prej. Sponosni smo tudi na našo pesnico, po kateri nosi knjižnica ime, in letos praznujemo 120-letnico njenega rojstva. Tole priznanje, ki ga držim v rokah, pa je tudi zahvala vsem vam, uporabnikom, ki nas zvesto spremljate skozi vsako leto. Želim si, da bi prihajali v našo knjižnico, kjer ste toplo vabljeni, se lahko pri nas pogledate v preteklost, uživate v sedanjosti in pokukate v prihodnost na vseh vrstah medijev. Zato pričakujemo vašo podporo in vašo udeležbo še naprej. Veselimo se srečanja z vami. Hvala.
Spominsko plaketo občine Ilirska Bistrica za leto 2024 prejme prostovoljno gasilsko društvo Knežak. Prostovoljno gasilsko društvo Knežak je bilo ustanovljeno leta 1904 in v sklopu Gasilske zveze Ilirska Bistrica nepretrgoma deluje že 120 let. Društvo je uspešno kljubovalo viharjem prve in druge svetovne vojne ter vsem spremembam političnih in družbenih sistemov. Začetki društva so bili težki, pestilo ga je pomankanje opreme in usposobljenega kadra, a se je društvo iz leta v leto krepilo in raslo z zagnanostjo posameznikov. Njihov prvi gasilski dom je bil v majhni hiši sredi vasi, v 70-ih letih prejšnjega stoletja pa so s preureditvijo stare italijanske osnovne šole dobili nov gasilski dom. V 80-ih letih se je članstvo v društvu okrepilo predvsem z gasilsko mladino in članicami. Poseben mejnik je društvo doseglo leta 2005, ko je pridobilo prvo novo gasilsko vozilo s cisterno. Na podlagi strategije Ilirsko-Bistriške gasilske zveze in občine pa je v naslednjih letih nabavilo novo gasilsko vozilo za prevoz moštva in manjše gasilsko vozilo za gozdne požare. Nove generacije in nova spoznanja pa so društvo zgnala še više. V letih 2011 in 2012 se je društvo pogumno odločilo za dograditev prizidka k obstoječi stavbi gasilskega doma. Zahteven projekt je terjal neizmeren trud in predanost članstva. Z lastnimi sredstvi in veliko prostovoljnega dela je nova stavba kar hitro rasla, obenem pa so usporedno tekle dejavnosti za nabavo nove manjše gasilske cisterne za gozdne požare, ki so jo v društvu prevzeli marca 2018. Med najzahtevnejšimi obdobji društva je bilo obdobje med letoma 2013 in 2018, ko so v Knežaku intenzivno gradili in kupovali vozila, obenem pa jih je doletel tudi znameniti žled in velike poplave, ki so mu sledile. Takrat sta se izkazala srčnost in dobrota predanih prostovoljnih gasilcev in vrednost prostovoljnega gasilstva. Tudi v naslednjem petletnem mandatu se je nadaljevalo obdobje prahu in maute, posodabljanje in prenova notranjih prostorov gasilskega doma in nakup dela sosednjega zemljišča. Gasilski dom so lani jeseni od zunaj preoblekli, dela pa še potekajo, saj so nove ideje in izzivi vedno prisotni. Društvo je skozi vsa leta predano opravljalo svoje osnovno poslanstvo zaščite in reševanja. Njegova vodstva so sprejemala napredne, premišljene in pogumne odločitve. Vsem gre zahvala, da je danes društvo na tako visoki stopnji razvitosti, usposobljenosti in dejavnosti, tako v domačem okolju, kakor tudi širše. Društvo je vse skozi zelo konstruktivno in plodno sodelovalo z občino Ilirska Bistrica in krajevno skupnostjo Knežak. Z naprednimi idejami in zavzetostjo so svojo zagnanostjo širili tudi med ostala društva v Gasilski zvezi Ilirska Bistrica in širše. S predanostjo so služili ljudem pri obsežnih gozdovih, gozdnih požarih v Severni Makedoniji in na Krasu ter pri obsežnih poplavah v naši državi lansko poletje. Povezanost društva z drugimi organizacijami v kraju je velika in izjemna, predvsem pa na področju preventivne dejavnosti in medsebojne pomoči. Udeležba vseh struktur in generacij članstva pa dokazuje, da je društvo živo, kar je zagotovilo za njegov nadaljni obstoj in rast. Prostovoljno gasilsko društvo Knežak je gotovo društvo, ki je srce svojega kraja. V njem sta moč, pogum in vera v tovarištvo in moč ekipe. Je društvo, ki ljudi združuje v skrbi za njihov kraj. Hvala za podeljeno priznanje občine Ilirska Bistrica, hvala predlagateljem, da vidijo delo gasilcev Knežaku že 120 let. Ob tem moram reči, tudi se zahvaljujem vsem krajanom Knežaka, ki nas podpirajo. Zahvaljujem se občini Ilirska Bistrica, da vidi, da podpira gasilstvo v občini in ob tej priliki v slabem 22. junija ob 18. uri na gasilsko parado v Knežak. Vabljeni. Hvala. Posebno priznanje župana prejme Anže Moličnik.
Anže se z balinanjem srečuje že od malih nog, saj je njegov oče Gregor nekdanji svetovni prvak v balinanju. Skozi otroško igro je balinanje spoznaval, odkar je dobro shodil. Prvič je bil kot igralec registriran leta 2019 za takrat novo ustanovljeno balinarsko društvo Kozlek iz Kuteževega. Že na svojem prvem državnem tekmovanju je v igri dvojic do 14 let s svojim dve leti mlajšim bratom Žigo osvojil bronasto medaljo. Tudi Žiga je odličen mladi balinar in večkratni državni prvak ter reprezentant Slovenije. Anže Moličnik je v kategorijah U14, U18 in pri članih do danes zbral 10 naslovov državnega prvaka, zraven dodal še 2 srebrni medalji in 7 bronastih. Redno nastopa v državnih ligah, tako v mladinski kot tudi v članski selekciji. Za prvo ligo igra kot član balinarskega društva Kozlek, za super ligo pa kot član balinarskega kluba Zabiče. V njem je že eden od nosilcev igre, s tem klubom pa igra tudi na nivoju evropskih klubskih tekmovanj. Od leta 2021 je stalni član mladinske reprezentance Slovenije, s katero redno nastopa na mednarodnih turnirjih in svetovnih prvenstvih. Največji uspeh je dosegel konec lanskega septembra, ko je v alžirskem Oranu postal svetovni podprvak v igri v krog in osvojil bronasto medaljo v igri dvojic. Za Anžetov balinarski razvoj poleg očeta skrbi tudi David Šircelj, Anžetov trener v klubu in do pred kratkim tudi selektor slovenske reprezentance. Ob dobrih pogojih, ki jih ima na razpolago v balinarski dvorani v Zabičah in neverjetni volji ter ljubezni do balinanja, se za Anžetove nadaljne uspehe ni bati. Poleg talenta, ki ga ima, ga krasita delovna etika in zdrav odnos do športa. Anže pa je super fan tudi izven igrišč, prijazen, tovariški, spoštljiv do sočloveka in vesten dijak. Trenutno zaključuje drugi letnik na Postojnski srednji šoli za zdravstvenega tehnika, želi pa si postati dober fizioterapevt. Dober občutek za moč in natančnost, ki jo kaže na baliniščih, mu bo pri tem vsekakor več kot v pomoč. No, lep večer vsem zbranim. Najprej bi se rad zahvalil občini za to povabilo na ta poseben dogodek. To se štejem zelo v čast. Mislim, da je bilo za vse skupaj potrebno veliko odrekanja. Hvala. Posebno priznanje župana prejme Janja Spetič. Ljudje, kot je Janja Spetič, so agens movens družbe, so vsake lokalne skupnosti. Janja je svoj lokal, ki ga ima v najemu, uspela spremeniti v najbolj demokratičen prostor srečevanja ljudi. V baru Oranž se ob sladoledu, družabnih igrah ali v preprostem, prostočasnem pomenku zbirajo starejši, klubovci, mladi, družine z otroki. Bar Oranž ni samo gostinski lokal, ampak lokal, v katerem gre predvsem za odnose. Bar s socialnim čutom, bi lahko rekli, je postal prostor povezovanja različnih generacij. V času korone so člani ekipe bara pekli piškote in jih nosili svojim strankam, zlasti osamljenim, na dom. Janja je organizirala že veliko turnirjev v balinanju in pikadu, na katerih je bil poudarek na medgeneracijskem sodelovanju. Prav tako je na velikonočni ponedeljek organizirala pohod Bistrčani po Bistrci. Janja zelo rada sodeluje in povezuje. Že od samega začetka uspešno sodeluje z mladinskim klubom Nade Žagar, s taborniki rodu Snežniških Ruševcev je organizirala 3 izmenjevalnice oblačil in igrač, z navezom med taborniki in društvom pokojencev pa so lani izpeljali projekt Utrinek topline, ko so v prazničnem času obiskali in obdarili starostnike po celi občini. Že vrsto let sodeluje tudi z Ilirsko-Bistriškim rdečim križem. Oznaka zanjo sta humanitarnost in prostovoljstvo. Zanimajo socialno podjetništvo, trajnostni razvoj in zero waste način življenja, zato se izobražuje na področju evropskih projektov v socialnem podjetništvu in za druge sodobne koncepte trajnostnega načina življenja.
Nedolgo nazaj se je vrnila študijskega obiska na Poljskem, kjer se je udeležila projekta Razmišljaj globalno, ukrepaj lokalno, ki je mednarodni projekt izobraževanja v socialnem podjetništvu. Ta mesec pa se odpravlja na Madžarsko v sklopu študijskega projekta Show Your Waste o trajnostnem poslovanju. Zlata krona njenega družbenega delovanja je bila pobuda za organizacijo prireditve Bistrc za Slovenijo za podporo ljudem prizadetim v lanskih avgustovskih poplavah. Janja ne želi, da bi to zamisel pripisovali samo njej. Ko je bila enkrat izrečena v skupini njenih sodelavk in prijateljic, je po njihovi skupni zaslugi takoj začela rasti kot kruh in zrasla v prireditev z več kot 160 sodelujočimi organizacijami in posamezniki iz lokalne skupnosti ter soseščine. Vrtci, šole, društva, umetniki, obrtniki, gasilci, ribiči in številni drugi so preplavili Kindlerjev in športni park, skupaj z občani, ki so se pridružili iniciativi, pa so za poplavljene v Lučah zbrali 20 000 evrov. Pa ni toliko vreden ta denar, kolikor je vredno to, da nas je prireditev Bistrc za Slovenijo povezala v pravo lokalno skupnost, nam dala potrditev, da smo ljudje dobrih misli in dejanj, ter da marsikaj zmoremo, če stopimo skupaj. Janja pravi, da je treba za vsako stvar, za katero čutiš, da je prava, okrog sebe zbrati ljudi, ki mislijo podobno in jih tako motivirati, da si sami zaželijo spremembe. To je Janja v marsikomu dosegla lansko septembrsko soboto in zato ji s priznanjem izrekamo iskreno zahvalo. Najlepša hvala gospodu županu za to priznanje. Zame je bilo veliko presenečenje. Sem ponosna na vse in na Bistrc, na to, kar zmoremo. Verjamem, da zmoremo vse, kar si zadamo. Tako da ja, to priznanje je kar ena taka spodbuda in motivacija za delo za naprej. Tako, hvala. Plaketo občine Ilirska Bistrica za področje gospodarstva za leto 2024 prejme družba Avtomati Štefančič. Za začetek delovanja družinskega podjetja Avtomati Štefančič štejemo leto 1987, ko so v občini Ilirska Bistrica v nekdanji grafiki namestili svoj prvi kavni avtomat. Danes je družba Avtomati Štefančič najstarejši ponudnik oskrbe s prodajnimi avtomati na slovenskem tržišču in tudi v širši regiji. Podjetje deluje na področju gospodarstva v Ilirski Bistrici že 37 let, zaposluje pa več kot 35 ljudi, ki na podlagi medsebojnega zaupanja, spoštovanja timskega dela in povezanosti tvorijo eno veliko družino. Vodstvu podjetja Avtomati Štefančič veliko pomeni dobro počutje zaposlenih in njihovih družin, zato zaposlenim nudi takšno organizacijo dela in poslovanja, da lahko uspešno usklajujejo poslovno in družinsko življenje. Podjetje ima v Sloveniji dva regijska centra z več kot 2500 postavljenimi avtomati, s katerimi celovito oskrbuje podjetja in ustanove s prodajnimi avtomati. V zadnjih letih se podjetje uspešno širi tudi na hrvaški trg, kjer ima trenutno dodatno 40 zaposlenih, ta širitev pa je Ilirsko-bistriško gospodarstvo prinaša še več prostih delovnih mest, saj je prednost zaposlovanja vedno na strani domačinov. Poslanstvo podjetja je ustvarjati zadovoljstvo uporabnikov in zagotavljati visoko kakovost storitev. Vizija podjetja za prihodnost je usmerjena v rast podjetja ter v večanje števila zaposlenih in zadovoljnih uporabnikov. V letu 2023 je podjetje preseglo nov mejnik, 5 milijonov evrov prihodkov. Trenutni poslovni prostori pokajo po šivih, a zaenkrat še zadovoljujejo potrebe podjetja. Ob ambicioznih načrtih za prihodnost pa bodo kmalu premajhni. Vodstvo podjetja Avtomati Štefančič stremi k temu, da ohrani dolgoletno tradicijo in prostore podjetja širi na tleh občine Ilirska Bistrica. Glede na navedeno je jasno, da je družba Avtomati Štefančič s splošnimi razvojnimi rezultati in rezultati poslovanja pomembno prispevala k razvoju gospodarstva v občini. Na tem mestu bi se najprej zahvalil našim
zvestim sodelovcem, ki so ključ, da smo prišli do tega uspeha in da smo v bistvu tako močni in da smo v bistvu tako zrela in dobra gospodarska družba, kot smo. V drugi fazi vsekakor bi se rad zahvalil vam, občani in občanke, ker ste v velikem delu tudi naši uporabniki in tudi vi ključni, da smo v bistvu prišli do tega imenika in do te rasti, ki smo jo dosegli v zadnjih letih. Tretje, bi se rad zahvalil, se pravi, predlagateljem in pa županu ter občinskim svetnikom. Bi pa obenim tudi rad mogoče pokomentiral malo, izkoristil priliko, pa pokomentiral malo županu govor oziroma majhen apel dal na to. Tako, kar je že v bistvu bil govor oziroma, kakor so povedali v samem nagovoru oziroma predstavitvi, ne mi, ampak celo gospodarstvo v Ilirski Bistrici poka po šivih. Nujno potrebujemo razvoj, potrebujemo industrijsko cono, da se bomo lahko širili naprej. Trenutno teh možnosti ni. Dosti smo slišali za neko, projekte, ki so bili izvedeni v prejšnjem letu, v letošnjem letu in novi projekti, ki so za naprej. Za področje gospodarstva manjka. Tukaj apeliram na občino, na občinske svetnike, na župana, da pristopi. Dejstvo je, da širitve, možnosti širitve v Bistrci ni in pred leti smo že izgubili uspešno podjetje, ki se je preselilo iz razloga, da ni bilo možnosti širitve, se je preselilo v drugo občino. Bojim se, da bo takih podjetij še več. Hvala lepa. Plaketo občine Ilirska Bistrica za področje kulture za leto 2024 prejme glasilo Kočanski vestnik. Kočanski vestnik je prvič izšel 19. julija 1997. To je bil časopis, ki ga je zasnovala skupina šestih kočanskih mladeničev, dijakov in študentov. Vse odtlej izhaja dvakrat letno, julija in decembra, ter je vedno bolj zaželeno čtivo v kočanskih gospodinstvih, pa tudi širše v občini. Berejo ga tudi izseljenci v Združenih državah, Avstraliji, Argentini in drugod. Vsaka številka kočanskega vestnika je plod prostovoljnega dela uredništva, ki se je skozi leta nekoliko spreminjalo, vendar glavni urednik Mile Uljan in njegova desna roka Simon Simčič ostajata stalnici, ki skupaj s sodelavci skrbno pripravita vsako izdajo. K vsaki številki pomembno prispevajo tudi bralci, ki sporočajo pomembne novice kočanskega značaja ali novice, ki so pomembne za Kočanijo. Vestnik ima nekaj stalnih in vselej tudi nekaj občasnih reporterjev z terena, poseben pa je tudi potem, da ga je do nedavnega s prebivalstveno statistiko pomagal sooblikovati nekdani župnik Fare Podgraje. V Kočanskem vestniku je predstavljeno izčrpno dogajanje v krajevnih skupnostih za Biče in Kuteževo. Bralci so obveščeni o rojstvih, krstih, porokah in smrtih. Svojo rubriko pa ima tudi osnovna šola Podgora Kuteževo. Vestnik poroča o vizitantih, tabornikih, mašah in shodih. V njem je podobno orisan kulturni odmev skupnosti, predstavljene so vse aktivnosti prostovoljnega gasilskega društva Podgora Podgraje ter vsi športni in zabavni dogodki. Gre za publikacijo, ki pomaga ustvarjati in ohranjati skupnost, ki družuje različne generacije in različne poglede. Kočanski vestnik je glasilo, ki pomembno prispeva k ohranjanju kulturne dediščine lokalnega okolja, k ustvarjanju zapisov o življenju in delu ljudi ter v tripu v vaseh pod Kozlekom. Ob tem ne gre zanemariti dejstva, da glasilo vsa leta na povsem prostovoljni bazi pripravlja izjemno predana ekipa ustvarjalcev, ki si za svoj trud in vloženo delo nedvomno zaslužijo plaketo občine Ilirska Bistrica za področje kulture. Živjo, mi že... No, mi več. Ja. Stare besede izginjajo, ker je narobe, ja. Marske izginja.
mi skrbimo več skoraj 24 let, da nekako se marsikaj v Kočanih ne pozabi. Ne? Pišemo kroniko Kočanije in upam, da bomo še. Ne? Kočanski vesnik je najjači, zato nas je dolgo tukaj, ne? Vidite. Se ne smo nadjeli tega priznanja, ne? Ma lepo, da se nas je po skoraj 27 letih nedospuno. Hvala. Plaketo občine Ilirska Bistrica za področje športa za leto 2024 prejme Balinarski klub Ilirska Bistrica. Balinarski klub Ilirska Bistrica je bil ustanovljen leta 1975. V naslednjih letih, vse do leta 2004, je deloval pod različnimi imeni. V letih pred osamosvojitvijo Slovenije so v klubu nastopali številni domači igralci, ki so puščali pečat tako na domačih tleh kot na tleh bivše Jugoslovanske republike. Eden najboljših ilirsko-bistriških balinarjev vseh časov je bil Stanislav Vičič. Leta 1987 se je klub uvrstil v drugo državno ligo in od takrat naprej tekmuje v državnih ligah. Leta 1991 se je klub uvrstil v Superligo in v njej nastopal 3 leta. Liga je bila v spomladansko-jesenskem delu, s prehodom lige v zimski del pa ni več izpolnjeval pogojev za nastopanje v njej. Klub je nato nastopal v prvi slovenski ligi vse do leta 2019, ko je po odlični sezoni napredoval v najvišji rang tekmovanja, torej v balinarsko superligo. V letu 2019 je nastopil v C2 pokalu, kjer je v finalnem obračunu premagal ekipo Marinčiči iz sosednje Hrvaške in tako postal prvak tega pokala. Balinarski klub Ilirska Bistrica je v najelitnejši superligi osvojil 2 šesti mesti, predlansko sezono 3. mesto, lani pa so postali državni podprvaki. V letošnji sezoni se je ekipa balinarskega kluba Ilirska Bistrica ponovno uvrstila med 4 najboljše ekipe v državi in se bo na zaključnem turnirju četverice borila za osvojitev naslova državnega prvaka. V ekipi se lahko z odmevnimi rezultati pohvalijo tudi nekateri posamezniki, med katerimi sta bila Marko Jagodnik in William Mizgur, že državna prvaka v posameznih igrah. Ekipa balinarskega kluba Ilirska Bistrica je lansko sezono zgodovinsko nastopila na evropskem pokalu, kjer so jo v osmini finala porazili črnogorski prvaki. Ekipa balinarskega kluba Ilirska Bistrica nastopa tudi v regionalni balinarski ligi, v kateri nastopajo ekipe iz Slovenije, Hrvaške, Srbije in Črne gore. Glede na naštete izjemne športne dosežke in rezultate, tako na ravni, na državni ravni, kot tudi na mednarodni ravni, ki so nedvomno prispevali k obogatitvi lokalnega športnega prostora, si Balinarski klub Ilirska Bistrica zasluži plaketo občine Ilirska Bistrica za področje športa. Lepo pozdravljeni. Najprej bi se v imenu Balinarskega kluba Ilirska Bistrica zahvalil tako predlagateljem, kot občinskim svetnikom in gospodu županu za dodeljeno plaketo. Ne pa še dopolnim, kar se je dogajalo ta teden. Končali smo sezono, osvojili smo 3. mesto, petek pa potujemo v Črno goro, kjer bomo nadomestili škofjeloško trato v evropskem tekmovanju. Hvala. Plaketo občine Ilirska Bistrica za področje družbeno-okoljskih dejavnosti za leto 2024 prejme magistrica Karmen Šepec. Magistrica Karmen Šepec je po diplomi na Ljubljanski pedagoški fakulteti leta 1979 začela svojo poklicno pot, v kateri se je povsem zapisala izobraževanju. Začela je kot šolska svetovalka delavka na osnovni šoli Dragotina Keteja, kmalo prevzela funkcijo pomočnice ravnatelja, nato pa jo je skupščina občine Ilirska Bistrica imenovala za vršilko dolžnosti ravnateljica osnovne šole Antona Žnidaršiča.
V začetku septembra 1993 je tako prevzela nalogo ravnateljice nove ustanovljene osnovne šole in jo uspešno vodila skoraj 30 let. Ves ta čas se je ob delu tudi dodatno izobraževala, na podiplomskem specialističnem izobraževanju je najprej pridobila naziv specialistka menedžmenta v izobraževanju, nato pa tudi naziv magistrica znanosti. V vodstveno delo je vložila veliko truda in energije željo, da bi učenci naše občine imeli enake možnosti pridobivanja znanja, ter se enakovredno vključevali v nadaljne izobraževanje in življenje nasploh. Največ pozornosti je posvečala uvajanju sodobnih oblik pouka, delu z nadarjenimi učenci in učenci s posebnimi potrebami, pridobivanju strokovnih kadrov, njihovemu izobraževanju in strokovnemu izpopolnjevanju, izboljšanju prostorskih pogojev in opremljenosti šole ter aktivnemu vključevanju šole v lokalno okolje. Osnovna šola Antona Žnideršiča je bila leta 1999 ena izmed 42 osnovnih šol v državi, ki je pričela z uvajanjem devetletke. Delovala je kot mentorska šola in študijsko središče. Šoli so kmalu priključili Ljudsko univerzo, kjer deluje še danes, in vrtec, ki so ga kasneje preoblikovali v samostojen zavod. Karmen Šepec je osnovno šolo v vseh svojih oblikah vodila uspešno, šola pa si je pridobila sloves cenjene in v državnem merilu prepoznavne izobraževalne ustanove. Magistrica Šepec je sodelovala v različnih strokovnih organih na občinskem in državnem nivoju. Bila je predsednica izpraševalka izpitne komisije za strokovne izpite na področju vzgoje in izobraževanja pri šolskem ministrstvu. Z ravnateljskimi izkušnjami in znanjem je vrsto let sodelovala s šolo za ravnatelje. Delovala je kot zunanja sodelavka, izvajala delavnice za osnovnošolske in srednješolske učiteljske in vzgojiteljske zbore, ter bila zunanja evalvatorka pri uvedbi sistema ugotavljanja in zagotavljanja kakovosti vzgojno-izobraževalnih organizacij. Sodelovala je v skupini za pripravo kazalnikov profesionalnega razvoja strokovnih delavcev in kazalnikov vodenja v šoli. Izvajala je svetovanja kot ravnatelj ekspert na pravnem področju in področju preprečevanja nasilja v šolah. Bila je podpredsednica Združenja ravnateljic in ravnateljev osnovnega in glasbenega šolstva, ki je tudi podelilo nagrado za 20-letno ravnateljevanje in priznanje za 25-letno opravljanje dela ravnatelja. Karmen Šepec je aktivno delovala tudi na občinski ravni. Kot srednješolka je bila dejavna tabornica, vodnica in taborovodja odreda Snežniški Ruševci. Pred osamosvojitvijo Slovenije je sodelovala v občinski skupščini in v zboru Združenega dela. Vrsto let je bila aktivna v domačem društvu prijateljev mladine. Več kot desetletje je skupaj s športno zvezo organizirala in vodila letne šole v naravi za učence vseh osnovnih šol iz občine. Tri mandatna obdobja je bila članica občinskega sveta, hkrati tudi članica in predsednica odbora za družbene dejavnosti. Aktivno je sodelovala pri ustanovitvi gimnazije v Ilirski Bistrici. V teh funkcijah je poudarjala pomen vzgoje in izobraževanja ter se zauzemala za razvoj šolstva in športa v občini. Po upokojitvi je prevzela vodenja Društva upokojencev Ilirska Bistrica. Spoštovani, ko se danes z nekoliko časovne distance oziram nazaj, lahko rečem, da sem imela veliko srečo, celo privilegij, da sem svoje delo ravnateljice opravljala z velikim veseljem in zanosom. Da sem imela ob sebi kolektiv, ki mi je sledil, in ki mi je stal ob strani tudi ob kakšnih težjih, večjih preizkušnjah. In ne nazadnje, da me je moja družina ob vseh teh mojih izzivih spremljala z razumevanjem in veliko potrpežljivostjo. Hvala vsem. In podelili bomo še zadnje priznanje, in sicer naziv častnega občana občine Ilirska Bistrica prejme Dimitrij Grlj.
Dimitrij Grl, ali kot ga vsi poznamo Mitko, je vse svoje življenje posvetil učenju. Ob tem, da je bil tudi sicer učitelj, je tako ali drugače učil, treniral druge in to na več področjih. Vodil je otroške in mladinske pevske zbore, moški zbor, mešani zbor, koncertiral z mnogimi domačimi glasbeniki, ki jih je tudi mentoriral in usklajeval skupno igranje. Dimitrij Grl je svojo učiteljsko pot začel na osnovni šoli Podgora Kuteževo in jo nadaljeval kot učitelj telesne vzgoje in biologije na osnovni šoli Dragotina Ketaja v Ilirski Bistrici. Ljubiteljsko je vodil šolsko športno društvo in z mladimi športniki dosegal zavidljive uspehe tudi v republiškem merilu, zlasti v košarki. Med prvimi na Primorskem je uvedel poletno in zimsko šolo v naravi, ki jo je kot vodja za vse šole v občini tudi vrsto let organiziral in se je osebno udeleževal. Na šoli, ki je bila takrat z več kot 1000 učenci ena večjih šol v Sloveniji, je bil najprej pomočnik ravnatelja, kasneje pa je postal njen ravnatelj in je šolo vodil vse do upokojitve. Ves čas se je tudi sam izobraževal, kontinuirano posodabljal svoje metode dela in uvajal moderne pristope tako na glasbenem kot tudi na športnem področju. Velik del svojega udejstvovanja je posvetil športu. Bil je aktiven in uspešen igralec odbojke in košarke. Bil je igralec in trener pri telovadnem društvu Partizan in pozneje pri košarkarskem klubu Lesonit. Prevzel je mesto trenerja in dvignil bistriško košarko na raven najelitnejše lige v bivši državi. Klub je namreč dvakrat postal republiški prvak in bil nekaj let član prve ali druge jugoslovanske lige. Kot recenzent je sodeloval pri nastajanju priročnika Telesna vzgoja za višje razrede osnovne šole. Je avtor knjige Zgodovinski pregled športa na Bistriškem. Njegova velika ljubezen pa je ves čas ostala glasba, najprej petje, potem tudi instrument. S petjem se je srečal že kot otrok, saj je bil njegov oče eden od stebrov pevskega zbora. Med študijem se je aktivno vključil v Primorski akademski pevski zbor Vinko Vodopivec, ki ga je takrat vodil maestro Anton Nanut. Po končanem študiju in zaposlitvi je postal ključni član ansambla Feniks in dolga leta igral tako v občini kot tudi izven nje. Uglasbil je številna besedila naših pesnikov in priredil več pesmi za zbore in ansamble. Vse od nastopa službe leta 1961 je vodil različne pevske zbore in sestave v občini Ilirska Bistrica, pa tudi v soseščini. Bil je mentor moškega pevskega zbora Planika v Malmeju na Švedskem. V ključnem trenutku, ko je moški pevski zbor Dragotina Keteja ostal brez dirigenta, je prevzel to mesto in ga uspešno vodil 19 let. Pod njegovim vodstvom je bil zbor tudi sooblikovalec kulturnega dogajanja v občini. Z njim je zbor dosegel svoje vrhunce, opravil zgodovinska in odmevna gostovanja v Združenih državah, Italiji, na Švedskem in v mnogih drugih deželah. Bil je med ustanovitelji mešanega pevskega zbora August Šuligoj pri društvu upokojencev Ilirska Bistrica, ki ga je vodil 25 let. Dimitrij Grl je glasbenik z dušo in njegovo igranje harmonike ni le podajanje akordov v ritmu, ampak gre za interpretacijo in sentimente, kar meji že na virtuoznost. Po upokojitvi je bil kot aktiven član društva upokojencev Ilirska Bistrica skoraj 20 leti tudi urednik literarnega glasila Jesenski listi, do nedavnega pa tudi predan prostovoljec v okviru programa Starejši za starejše. Ne gre prezreti tudi njegovega zelo uspešnega in dolgoletnega delovanja na področju igranja bridža ter aktivnega ukvarjanja z enigmatiko. Dimitrij Grl je za svoje delo prejel več občinskih in državnih priznanj. Je vsestransko in široko razgledan človek, poln raznovrstnih znanj, oseba z iskrivo duhovitostjo, svojstvenim humorjem, zaželjen in cenjen v vsaki družbi. Ostal je pa skromen in preprost. Komunikacija z njim je vedno zanimiva, optimistična in nadvse poučna. Svoje življenje je posvetil boljšemu in lepšemu življenju v občini, tako na kulturnem kot tudi na športnem področju, saj je vzgajal številne generacije. Še vedno je aktiven na področju glasbe in prepričani smo, da je njegova zapuščina tako velika, spoštovanja vredna in trajna, ter da so rezultati njegovega dela preskočili tudi meje naše občine, da si zasluži imenovanje za častnega občana naše občine.
Spoštovano občinstvo, spoštovani župan Gregor Kovačič in člani občinskega sveta. Najlepše se zahvaljujem za prijeto imenitno in žlahtno priznanje. Hvaležen sem predvsem predlagateljem za imenovanje in občinskemu svetu, ki je to tudi potrdil in sprejel. V čast mi je, da sem v družbi imenitnih kolegov in kolegic, ki so danes prijeli občinska priznanja. Vsem in vsakemu posebej prisrčne čestitke. Moram pa še nekaj povedati. V življenju sem imel veliko srečo, ker so me vedno obkrožali dobri tovariši, prijatelji, športniki, glasbeniki in še bi lahko našteval. Brez njih prav gotovo ne bi danes stal tu na odru. Zato mi dovolite, da v telegrafskem stilu nekaj zahval. Najprej mojim staršem in moji ožji družini, soprogi in otrokoma. Mojim učiteljem in profesorjem od osnovne šole, začel sem je leta 1942, pa glasbene šole, pa gimnazije, do zaključka študija v Ljubljani. Sodelavce v šolskih kolektivih, še posebej pa tistim, ki so pri izvenšolskem delu pomagali pri šolskem športnem društvu pri osnovni šoli Dragotina Keteja, kjer so učenke in učenci dosegali izredno lepe rezultate. Torej, hvala tudi tem tedaj mladim športnikom. Hvala sedanjim in nekdanjim aktivom ravnateljev šol v naši občini. Posebna zahvala velja mojim športnim prijateljem in kolegom, s katerimi smo odigrali vidno vlogo v tedanjem telesno-vzgojnem društvu Partizan v Ilirski Bistrici in pozneje pri košarkarskem klubu Lesonit. Pa vsem pevkam in pevcem, ki so prepevali v pevskih zborih in pevskih skupinah v času mojega 50-letnega zborovstva na Bistriškem. Zahvala Društvu pokojencev Ilirske Bistrice in Univerzi za tretje življenjsko obdobje, kjer smo skupaj vsako leto uresničevali delovne načrte. Zahvala mojim prijateljem in kolegom, ki so me spodbujali k pisanju zgodovine športa in šolstva na Bistriškem. In ne nazadnje, še zahvala vsem glasbenim kolegom, mentorjem za sodelovanje pri recenziranju mojih skladb in priredb. Še bi kaj bilo treba povedati, vendar ne končam. Še enkrat hvala vsem in želim vam prijazen in lep preostali del večera. Hvala lepa.
No, to je bilo presenečenje našemu novemu častnemu občanu, če niste slišali, ali pa če ste njega spregledali, kako je dirigiral, to je bil njegov moški pevski zbor Dragotin Kete. Čestitamo vsem nagrajencem, ki ste s svojim delovanjem, dosežki in strokovnostjo prispevali k razvoju, ugledu in obogatitvi okolja občine. Hvala tudi podeljevalcema, priznanj gospodu županu in gospodu Bergoču. Prireditev bomo sklenili še z dvema pesmima. Na oder vabim Mešani pevski zbor Tabor Kavc 1869. Slovesnost ob praznovanju občinskega praznika občine Ilirska Bistrica se bliža koncu. Ob tem se iskreno zahvaljujemo vam, spoštovani obiskovalci in obiskovalke, cenjeni gostje, občanke in občani, ki ste se odločili ta večer preživeti z nami. Zahvala seveda vsem nastopajočim in povabilo vam, cenjeni obiskovalci, da se po prireditvi zadržite tukaj v avli, doma na Vidmu, da skupaj strnemo občutke današnjega slovesnega dogodka in kakšno modro rečemo. Zadnjo besedo pa naj ima glasba Radovan Gobec iz Zemlje gre Trsek in Mešani pevski zbor Tabor Kavc 1869 iz Knežaka. Oh, yeah.
Grabula, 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 gr